Televiziji pač. Ja. Ej, vzadi, kamera. Tle, tle, na drugo stran. Aj, da vidim. V črno piko. Ja, ta je še tukaj. Ne, vuter je rumena. Ja, dobro. Če je rumeno, pa to ni že nekaj je. Ni srce, je pa pluča. Pa ste se pa videl preko matras. Spust, pon, pa pon, spust. Da lep, a kitko pleteš? Ja. A, lepo. A ta vaš? Vaš konjiček. Ja. Pojde, možete zahre. Kacukra, ej. Ja. Živjo. A ja, to pa, da malo cukr razrečijo z limono, ne? Ja. Aha. Ja, ja. Metka, rešite tvoje mišice malo. Se res, zutaj pa mišice. Ja, jaz sem se držila ob šestih, a ne? Mišite na ovo. O, evo, ko šta? Ne rabaš, se daš loh, tle, ne, ne. Jo, hrib fajn da se. Se je cel hrib postano praviš, da? Ja, ja. Tatega je bolj zmanjkal, že smo že. Ja, malo se prepozno na teren šeli. Ja, smo že pobrali vse. Ne šla. Fino, ja. 6-10 minuta, da pečeva. To je pa lepo, evo, fajn gori, to se vrti, pa se peče not. Ne, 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 ja, ja, ali bo. Pa bo, ej. Boj, ki bo diti. Jaz mislim, da še malo gosta drugače, veš. Bila pa vsto ratala, prav? Če ne, pa ja. Veš ko? Thank you.
kakuc. A ne bo spodi les podlgal? Ja, evo. Reko da lahko. Ne, po zdravi hodem. Tu ne treba, to je tepih. Sam je zelen, pa ne veš. Ej, če tebe zdrži, pol bo otroc, otroke tudi. Dajmo še enkrat. Vse naprej, no. A bolj naprej. Ja, bolj, bolj, bolj. A bolj na ti. Ja, bolj. Evo. Pokliči nujno pomoč. Odstrani elektrode iz zadnje strani naprave. Namesti elektrodi na bolnikov gol prsni koš, kot je prikazano. Namesti elektrodi na bolnikov gol prsni. Analiziram srčni ritem. Ne dotikaj se bolnika. Svetujem šok. Polnim. Umakni se. Pritisni utripajoč. Izveden šok. Ena. Varno se je dotakniti bolnika. Začni z uživanjem. Nadaljuj. Kar nadaljuj. Nadaljuj še 1 minuto in 45 sekund. 30, pa daš piha. Nadaljuj. To je paradna uniforma. Tam na Grmovede. Vietnamskega. Učilo se, kaj sem mu stresla, ima prvo in nič. Zdaj, probamo rešiti. Ja. A ti pa ne vrata ali? Spokor. Ja. Zdajca mi lahko ne reči z tem vragom. Peter, Aleksej, bom še imel še avtomobilčke tja, avtomobila gledat. A bo? Ja, ja.
Kaj se je na številka? Čelado dol. Čelado. Zdaj pa za kur. Tega moral čakaj, to znamo. Zdaj dodamo. Čez stresen smo se. Mi noš na odnoža skrli. Moralke smo spustili. Fazo. Zdaj dodamo še malce netivo. To ni netivo, no, moj. Drače. Ne vem. Je to meja. A samo drače. Un, to srednje je netivo in pol je gorivo. Ne, netivo je to, kar sem žele, kura. Jo, sem se čem del pogosiva. Pazimo, da ima ogen dovolj kisika, zato da ne ugasne. Dovolj goriva, kaj ga zmanjkujete še delo. Pa, zglasno. Ogen je sestavljen iz... To so pa že obdelali s puncem. Sik, pa kaj še? Zgorljiva snov. Da, in? Zakaj so vsi gnili? Vsej to bi mogla vedeti, ga sike. Sik pa gorljiva snov je vse posod. Čina še temperatura, vročina. Če vzameš katero okolje od teh stvari stran, ogen ugasne in tako pogasimo. Različna gasilna sredstva delajo različne stvari, utrnjujejo različne stvari. Mora biti suho, če je les. Voda, ki je najbolj priročno sredstvo, ogen hladi in odzema kisik, hkrati pa lahko tudi s turkom razbijamo gorljivo snov. Na teoretik. Napifljen. Zaduši ga. Se prav preprečujemo dostav kisika. Tako je. Kaj pa CO2? CO2 pa... ga prekrijem. Ohladi. Rahlo ga ohladi ga, ampak glavni način je štremiram odstranjevanje kisika. Kako če je CO2? Gasilni aparat na CO2, to so oni, ki imajo velike resnike. Kam ste šli s kostom? CO2, ja. Sam je v kisik vezan. Zdaj, da je, ko pride ven minus 70, zato so še ki taki, možda že zelo nekaj. Pa za les včasih, da se lep porokati na šlik. Vsa glavna stvar je, še zmeram odzema nekaj sik, odzema preprečevanje, nastopa kaj sik. Pena isto preprečuje nastop kaj sik. Pena je super za tekočino. Dobro, ne? Sicer cilj. Da bom pa še jaz probil. Onda je Ciril. Pa.
Aha, evo. A vi ste bil žalec objavljate? A jaz bom. Jej! Kva boš? Na Domžalcu. Pomeno je. Ej, fazana ne bi sedel, jaz ima premajhno red. Ojoj. Zdaj gre, va, Luči. Ok, super, aj to. A se bo? Ciao.